Predvsem južne dele Maroka so minuli konec tedna prizadele poplave, v katerih je življenje po trenutnih podatkih izgubilo vsaj 11 ljudi, več oseb pa je bilo pogrešanih. Močni nalivi so zajeli tudi regije, ki se že več let soočajo s sušo, saj je ponekod v le dveh dneh zapadlo toliko padavin, kot jih običajno pade v celem letu. V okolici mesta Kouazazad so le v treh urah zabeležili 47 mm dežja, na drugih lokacijah v bližini meje z Alžirijo pa so merilne naprave ponekod izmerili kar 170 mm padavin. Toliko padavin ni v tej regiji padlo že skoraj 10 let. Gre za veliko dežja. Padavine so prišle v pomembnem času, saj je regijo že skoraj desetletje pestila suša. Vode je bilo precej veliko. Narasla voda je uničila vsaj 40 hiš in poškodovala več kot 90 cest, v najhuje prizadetih regijah pa je prišlo tudi do izpadov telefonskega signala in težav pri oskrbi z elektriko in pitno vodo. V provinciji Tata, okoli 740 km južno od Rabata, naj bi življenje izgubilo vsaj 7 ljudi, v regiji približno 500 km vzhodno od Marakeša pa so po navedbah notranjega ministrstva neurja zahtevala vsaj 2 žrtvi. Še 2 osebi naj bi umrli v mestu Tiznit na zahodu države. K temu, da je na tem območju prišlo do poplav, je botrovalo več napak. Opazili smo, da se voda pogosto izliva iz kanalov, zaradi česar so jih morali prebivalci zapreti. To je morda eden od dejavnikov, zaradi katerih je voda poplavljala s tako veliko močjo in hitrostjo. Tudi količina dežja je bila takšna, da so ga kanalizacijski kanali težko absorbirali, vendar je zaradi usklajenega delovanja vseh prebivalcev in oblasti celotna situacija minila mirno. S posledicami obilnih padavin se medtem soočajo tudi v nekaterih delih Alžirije, kjer so oblasti zaradi naraslih rek na jugu države morale evakuirati več družin.